Dobrodošli v oddaji Kako prodati, kupiti in dobro zaslužiti. V današnji oddaji bomo govorili o spremembi, o tem, kako spremeniti karkoli v vašem življenju. Pokazali vam bomo, da samo močna volja ni dovolj. Govorili bomo tudi o mobilnem marketingu oziroma o uporabi mobilnih telefonov v prodaji. Govorili pa bomo tudi o darilih, o tem, kakšna darila podariti vašim poslovnim partnerjem. Vabljeni k ogledu. Katere so tiste pomembne informacije, ki jih mora zbrati vsak podjetnik oziroma tisti, ki želi ustanoviti podjetje, preden se loti projekta? Predvsem nam mora biti natančno jasno, koliko je kupcev za tisto, kar prodajamo. Potem moramo dobiti približno oceno, ali si ti kupci, potencialni kupci sploh želijo našega izdelka oziroma storitve in oziroma ali ga potrebujejo. Veliko boljše, če si želijo. Potem je pa zelo pomembna zadeva tudi, da ugotovimo, kako bomo prišli do naših potencialnih kupcev. Se pravi, kje jih bomo najlažje ulovili. Poglejmo recimo na primeru. Recimo, da želimo vzgajati papige in papige prodajati v Sloveniji. Torej, na nek način moramo ugotoviti, koliko papig se vsako leto v Sloveniji proda, torej koliko je kupcev, ki si papige želijo. Potem moramo malo pogledati, kdo se s tem ukvarja, kakšna je konkurenca, raziskati, na kakšen način oni pridobivajo stranke, narediti načrt, kako bomo mi pridobivali stranke. Pred vsakim projektom pa si moramo zastaviti enostavno vprašanje. Koliko v resnici želimo zaslužiti z nekim projektom? Recimo, da želimo s temi papigami zaslužiti 12 000 € na leto, da smo skromni. Potem si moramo zračunati, koliko papik je za to treba vzgojiti in prodati, če želimo zaslužiti 12 000 €. Če bomo prodali zelo drage, velike papige po 1000 €, potem je dovolj 12 papik. Ne. Če bomo pa majhne papige prodajali, jih potrebujemo zelo, zelo veliko. Vem, to so osnove marketinga in tudi rubrika je osnove marketinga, ampak v moji karieri sem pogosto opazil, da podjetniki, ki ga začnejo z nekim poslom, nimajo odgovora na ta enostavna vprašanja. Torej še enkrat, koliko je kupcev, si izdelka ali storitve v resnici želijo, kako bom prišel do teh kupcev in koliko moram prodati, da bom zaslužil toliko, koliko želim zaslužiti. Ko enkrat človek ima te odgovore, potem je že na dobri poti k uspešnemu projektu. Boštjan, lep pozdrav. Lep pozdrav. Danes bova govorila o mobilnih telefonih oziroma o tem, kako jih uporabiti v poslovne namene. Koliko telefonov pa imamo Slovenci danes? Slovenci imamo statistično 1,3 telefona na prebivalca. To pomeni, da dejansko vsak izmed nas ima praktično od aktivne populacije ima 2 telefona. Zapravo, več kot enega prav gotovo. Tako. In podjetniki bi morali to nekako izkoristiti. Ne? Naše stranke, lahko tako rečeva, imajo telefone. Nam poveš mogoče par takih očitnih akcij, najbolj očitnih načinov, kako lahko telefon uporabimo, ker vi se s tem ukvarjate v podjetju. Mi smo v bistvu se predvsem ukvarjamo z SMS marketingom, zaradi tega, ker je SMS izmed v smislu mobilnega marketinga tudi najbolj razširjena. Ne? In tukaj smo mi dejansko komuniciramo z nekaj milijoni uporabnikov, na mesečni ravni pač po SMS-ih, število SMS-ov, da ne govorimo o unique userih, da se razumemo. Tako da so, zdaj v tem trenutku, recimo, bodo v času najne oddaje bodo poslali okrog 300 000 SMS-ov. Slovenci. Samo z našega sistema nekje okrog 10 000 SMS-ov. Ampak to ne govorijo o tistih SMS-ih, ki jih mogoče nekateri tudi sovražijo, razne, ne vem, naročnine in tako naprej. No, to gre v bistvu v SMS-ih, ki so na nek način ni zaželeni in ki so koristni za uporabnika. Ja, to gre za SMS-e, ki so popolnoma brezplačni za uporabnika. Gre za to, recimo, konkreten primer, v lanskem letu je bila recimo kampanja za enega večjega trgovca, kjer smo dajali nekih dobrih avtomobilov, da ne bom delal reklame. Tako. Potem so recimo za pivovarne, lahko zmerimo tudi koliko kdaj ljudje pijejo pivo. Če kako se da to ugotoviti, kdaj je kdo pivo spil? Mi integriramo kratko številko v, recimo na etiketo, v tem primeru bilo na etiketi. Uporabnik je poslal na kratko številko svoje ime, priimek in pa unikatno kodo, ki je bila integrirana. Za sodelovanje v nagradni igri. V nagradni igri. In pa videl se je, kdaj je to naredil.
Seveda, ob kateri uri je to naredil. Ne? Tako da recimo lahko rečemo, presenetljivo je, da mi je takrat direktor marketinga slovenske pivovarne dejal, da ga je zelo presenetilo, da recimo pivo pijemo v Slovenci že ob 9 zjutraj. In to v kar veliki meri. Seveda tak lep podatek. Ampak drugače, mobilni telefon se uporablja pa tudi takšne zadeve kot obveščanje strank, recimo. Ne vem, en primer uporabe, ki bi meni všeč, avto sem peljal v Volklenizerju in po SMS-u dobim sporočilo, vaš avto je pripravljen. Ne? Ja, za vse te sisteme. Mi smo naredili kompletni CRM sistem v ozadju, tako da si ga lahko podjetnik sam nastavi, kako bo komuniciral s svojimi strankami. Ne? Zelo velikrat gre za pospeševalne SMS-e, ne? Za čestitke ob rojstnih dnevih in da mu takrat še skuša kaj prodati. Ne? Lep primer je recimo tudi obveščanje majhnega podjetnika o recimo produktih, ki so v akciji, a ne? Tako da mi imamo kar neki strank že, praktično na tem trgu smo edini v Sloveniji, a ne? Ker to gre le za majhen delež in se edini mi v resnici s tem ukvarjamo. Kako pa ne recimo pride recimo nek podjetnik, ima kemično čistilnico ali pa gostilno ali pa karkoli, kako ne prideš do baze ljudi, ki jim lahko pošiljaš SMS-e? Ne? Tukaj pomagamo mi, a ne? Zaradi tega, ker smo v preteklosti ugotovili, da je zelo prijetno, mislim, zelo primerno, da imamo tudi v ozadju kompleten servis, da podjetnika usmerjamo pri teh zadevah. A ne? Recimo, primer nekoga, ki se ukvarja s tekstilom, ki ima 2-3 manjše trgovince, lepo da na poličko nabira bazo, vse svako svojo stranko vpraša po mobilnem telefonu in tako nabere bazo. Se pravi preprosto, recimo stojalce in piše, pustite svojo telefonsko številko in mi vas bomo obveščali v akcijah, razprodajah in tako naprej. In mnogi ljudje bodo pustili mobilno telefonsko številko. V primeru, da se stranka takrat ne odloči, da bi samodejno, ne, lahko prodajalka za pultom vpraša, ponudi in tako naprej. Ne. Tako da teh primerov je več. Smo pa vsekakor tudi v tem času zraven. V primerjavi recimo z elektronsko pošto, koliko SMS poročil odpremo? Mislim, da za elektronsko pošto si večji strokovnjak ti, ko jaz. No, ampak so slabe statistike. Ja, 99, od 95 do 99%. Tako da ne bom mogoče pretiraval, ne? Ampak 95% definitivno SMS poročilo odpremo. No? In kako hitro ga odpremo potem, ko ga dobimo? V parih minutah, 3-4 minutah tudi odgovorimo nam. Ne? Kaj lahko pa napaka recimo podjetnika, ki to uporablja? Ker verjetno pa ne želimo ves čas tega sprejeti. Ja, ne, mislim, največja napaka podjetnika, ki se mu lahko zgodi, je to, da komunicira takrat, ko nima kaj zapovedati. Ne? In to so, se pravi, takrat ponovadi podjetniki pretiravamo v svojih storitvah, želimo, da bi na silo nekaj prodali. Ne? V tistih, tam jaz mobilnega marketinga ne priporočam. Ne? Se mi zdi pa zelo smiselno, da se takrat, ko imamo kakšne dobre akcije, ko smo za stranke res nekaj naredimo, ne? Takrat je pa seveda zelo primerno, da pošljemo SMS. In komuniciramo dejansko podtalno. Ne? Ne komuniciramo navzven, da vsi vidijo, lepo diskretno skomuniciramo z vsakim uporabnikom posebej. Ne? Kako enostavno pa recimo je to narediti? Kako enostavno je recimo poslati 2000 SMS-ov? To je približno tako, kot v Outlooku. Ne? Naš software je tako zgrajen, mislim, sprogramiran, da lahko z enim klikom pritisneš na gumb, daš celotno bazo svojih naročnikov, ki seveda jim mora imeti pred dovoljenje, da se razumemo, ne? Da niso to kar tako neke zgenerirane številke. Ne? In pošljemo lahko poimensko, a ne, personalizirano rečemo temu, v smislu pozdravljen, Aleš, danes je tvoj rojstni dan, ker vemo, da, ker si naša stranka, ti bi želeli podariti torto, povej še koliko slavljencev boš pripeljal z nami in podarimo ti torto, recimo, to bi lahko bil od enega gostinskega lokala in zelo zanimiv SMS, a ne. In s tem bi prodali jasno še več. Še več, ne? Da bi prišel praznovat morda rojstni dan, tja tako. In tako naprej. Skratka, lahko jih personaliziramo, lahko jih tudi datumsko pošiljamo, ne? Se pravi, točno določenem terminu in naprej določenih terminih, no, tako. Kaj pa odjave, veliko odjave od tega, kaj? Odjave je okrog 5% tistih, ki se prijavijo, ne? Zaradi tega, ker vsi ti sistemi niso posiljeni, ne? Ljudje se res sami prijavijo za... In brezplačni so za njih SMS. Vse so brezplačni, ne? Tako.
tako da je v večini primerov v Sloveniji zgodba brezplačna. Ne. Kaj pa večja podjetja? To tudi dokaj množično. Večja podjetja so itak že v naše stranke, vsaj enkrat letno, ne vem, recimo, lahko omenjam praktično vse pijače, tudi trgovci, sploh tuji trgovci, ki recimo marketing, direktni marketing, vejo, da je direktni marketing veliko pomembnejši od mogoče kakega drugega marketinga. Ne? Tako da so, da predvsem ta podjetja so že aktivno vključena v mobilni marketing. Vsa ostala podjetja, recimo srednja in pa manjša, so se pa zdaj v lanskem letu opažam začela s tem tudi bolj aktivno ukvarjati. In moram povedati, da so zelo, zelo, zelo dojemljivi tudi v naših slovenskih srednje velikih pa manjših podjetjih. Malega podjetnika seveda zanima, koliko stane recimo to. Koliko to stane v primerjavi recimo s telefonskim klicem ali pa s pošto klasično, z elektronsko pošto? Ja, recimo tako. Cene SMS-ov se gibljajo od 5 centov do nekje 3 cente. Ne? Se pravi, če pošlje 1000 SMS-ov ga stane to med 50 in 30 evri. Ne? Torej, to je dokaj ugodno, hkrati pa je odzivnost velika, ljudje to odprejo. Tako. Torej, Boštjan, če imamo kaj pametnega zapovedati, ne, ja. Je SMS lahko zelo učinkovita, tudi po ceni. Tudi po ceni zadeva. Recimo, tudi medije lahko zelo dobro izmerimo. V tem, recimo, naši gledalci bi prosil, a ne, ja. Da pošljajo SMS na številko 3131 in napišejo v sporočilo 7. Ja. In jaz vam bom odgovoril na ta njihov odziv, a ne? In hkrati bom zmeral, koliko je bila ta oddaja sploh gledana. A ne? Hočeš povedati, da deluje mobilni marketing zelo dobro v kombinaciji z vsemi ostalimi mediji, ker vedno lahko v bistvu iščemo odziv, ne? Na ta način, da rečemo, pošljite SMS na to in to. Na številko 3131, recimo, to je ta zgodba. Kratka številka. Ne, men, dober primer tega je, ko smo delali kampanjo Toča Alarm, a ne, za eno zavarovalnico slovensko, in tam smo mi dejansko imeli celoten medija plan in 14 dni smo vlagali v vse medije, ki so bili takrat, ki je medijska agencija naredila. A ne. Na to smo v bistvu po 14 dneh točno zmerili, aha, ta radio, ta televizija, ta prenaša več in dejansko je okrog tretjino medijev odpadli. Se pravi, gre za direktni marketing, za odzivni marketing, in je to tudi urodje, s katerim preverimo, recimo, kako dobro delujejo ostali načini trženja. Ne? Tako, ne? Tudi ostali mediji, recimo, če gremo za konkretno, govorimo o medijski kampanji. Torej, kaj lahko rečeva za podjetnike? Uporabljate mobilni telefon, ne samo mobilni telefon, nekaj to ni edino urodje, ampak vključite ga v... V svoje marketinške aktivnosti. Zaradi tega, če ne druga, da zmerite, da pridobite bazo podatkov in začnete komunicirati s svojimi strankami. Ne? To je zelo, zelo, zelo pomembno. Ne? Boštjan, hvala. Hvala lepa. Ste se morda odločili, da boste v novem letu kaj v svojem življenju spremenili, recimo, da boste shujšali, da boste več telovadili, da boste bolj zdravo živeli, zamenjali službo ali karkoli podobnega. Naj vam povem, da samo močna volja za spremembo ni dovolj. To ne trdim samo jaz, to trdijo avtori, ki so napisali to knjigo Change Anything. Knjiga govori o tem, kako lahko spremenimo v življenju karkoli in opisuje, kakšen mora biti naš načrt in kakšen mora biti naš postopek, če želimo, da bo do spremembe v resnici prišlo. Kot sem vam povedal, močna volja ni dovolj. Večinoma ljudje sklenemo nekaj, recimo najboljši primer so odvajanje od kajenja ali pa hujšanje, se držimo mogoče novega načrta par tednov, potem pa, ne vem, začnemo januarja, v aprilu je že vsega konec. Zakaj je tako? Še enkrat, močna volja ni dovolj. Potrebujemo vsaj šest kritičnih dejavnikov, ki delujejo na možnost spremembe. Recimo, če povemo tako dramatično, kdaj se v resnici ljudje pa spremenimo? Kdaj bo mogoče nekdo, ki tehta 150 kg in veliko kadi, opustil te dve svoje navadi, se pravi prekomerno hrano in kajenje? Pomaga mogoče kakšno rahlo opozorilo v obliki infarkta? Kaj se bo takrat zgodilo?
Ja, več stvari se bo naenkrat spremenilo v življenju te osebe. Spremenilo se bo okolje, kar naenkrat bo v bolnišnici, v šok sobi. Spremenili se bodo ljudje, ki bodo okoli njega, namesto prijateljev, ki ga spodbujajo k kajenju, pitju kave in nezdravi prehrani, so tam vsi v nekih belih haljah. Potem podobno se dogaja v zdravilišču, če oseba preživi celo stvar. In na koncu večina ljudi, ki dobijo kakšen tak rahel opomin, celo spremeni svoj življenjski slog. Spremenijo pa ga zato, ker ni bila v ta sam proces vključena samo močna volja, ampak so spremenili osebe, s katerimi se družijo. Torej, to je zelo pomembno. Ne? Če želimo spremembo, potem moramo na nek način tudi zamenjati tiste ljudi, ki nas recimo spodbujajo k slabim navadam. Potem moramo dodati ljudi, ki nas spodbujajo k novim navadam. Potem naslednja stvar, ki jo moramo spremeniti, je okolje. Ne, prav fizično okolje. Recimo, če smo zelo sladkosnedi, potem prav gotovo ne pomaga, da se dobivamo s prijatelji v slaščičarni. Ker tam se ne bomo mogli opreti tistim slaščicam, ampak se zmenimo nekje druge v parku za sestanek ali pa v, ne vem, gostini, kjer, oziroma v baru, kjer nimajo sladkari. Se pravi, fizično okolje moramo spremeniti. Potem pomaga tudi, da na nek način sami sebe in kaznujemo in nagrajujemo, če v pozitivni smeri nekaj naredimo, recimo, da si zapisujemo ne, vse dneve, ki smo se držali novega sistema in se nagradimo na nek način, ali pa takrat, ko se ne držimo sistema, recimo, da se kaznujemo. Ena takšna privlačna kazen, ki deluje na mnoge ljudi, je recimo, vsakič, ko boste se prekršili pri hrani, če ste se odločili za shujšati, dajte recimo donirati 20 evrov politični stranki, ki jo absolutno sovražite in ki si ne želite, da bi uspela. Ne. Večina ljudi takšna kazen dovolj motivira, da ne naredijo tistega usodnega gražljaja. Torej, sem še enkrat, močna volja, kot trdijo avtori, ni dovolj, vse okolj se morate urediti primerno. Ne? Malenkost manj druženja s tistimi, ki vas zapeljujejo, več druženja s tistimi, ki koristno vplivajo na vas, spremenite fizično okolje, zberite čim več informacij, ne? Ker tisti infarkt, to je bilo veliko informacij o tem, kaj se v resnici zgodi, če nadaljujemo s slabim življenjskim slogom. Želim vam veliko uspeha pri spremembah v vašem življenju v letu 2013. Gledalec Matevž ima zanimivo vprašanje. Zanima ga, kako je z darili v poslu, katere stranke obdariti, ali jih sploh obdariti, koliko porabiti za darila, kdaj je najprimernejši čas za obdarovanje strank, katere stranke obdariti. Torej, vprašanje zanimivo, odgovor moj pa je naslednji. Mislim, da je vsaj majhna pozornost do tistih strank, ki vam prinašajo večino denarja ali pa zaslužka, primerna. Vsako podjetje verjetno ne more obdarovati vseh strank, nekatera podjetja ima od 100 tisoč strank ali pa še več, ampak vsako podjetje lahko razdeli stranke recimo na A, B in C. A so tiste najpomembnejše stranke, s katerimi smo pogosto v stiku, ki nam prinašajo največ denarja, največ dobička in te stranke, sem prepričan, lahko vsako leto obdarujemo, jih tudi večkrat na leto obiščemo, potem so pa stranke mogoče B, ki jim pošljemo kakšen koledarček in stranke C, ki za katere enostavno ni denarja ali pa prevelika množica in ne moremo obdarovati. Sama količina denarja, ki ga porabimo na stranko, ni toliko bistvena, bolj pomembna je pozornost, bolj pomemben je osebni obisk, recimo vsakega od nas obišče dimnikar s koledarjem, pa gasilci vsako leto, koledarje ni zelo drag, ampak kljub vsemu večini ljudi tak obisk nekaj pomeni. V poslu je pa zelo, zelo pomembna zadeva, da natančno zadanemo z darilom, torej da podarimo nekaj, kar vemo, da bo stranki všeč, zdaj pa kako ugotoviti, kaj je stranki všeč. Ja, stvar je preprosta, ampak vam bo vzela nekaj časa. Že sedaj si lahko začnete zapisovati, kaj boste podarili za naslednje novo leto. Po obisku pri stranki si zapišite, imete odprta ušesa in si zapišete, kaj si ta stranka v resnici želi. V pogovoru s strankami boste hitro ugotovili, ali recimo ima stranka otroke ali ne, kakšen hobi ima, s čem se ukvarja in potem na podlagi tega izberete primerno darilo. Takšna darila so najboljša in takšna darila tudi dokazujejo, da se iskreno zanimate za stranko.
Dobro, potem so pa še razne pravne zadeve, ki jih moramo upoštevati, ne podarjate preveč dragocenih daril, ker menda je potem potrebno to davčno prijaviti in davčno številko in tako naprej. Torej spet ne podarjate nekaj, kar je zelo drago, ampak nekaj, kar bo stranki všeč, nekaj, s čemer boste vzbudili pozornost, nekaj, kar je drugačno in na ta način boste stranko, tudi lahko temu rečemo, psihološko zadolžili. Se veste, kako je, ljudje radi delamo posel z drugimi ljudmi in posel delamo s tistimi ljudmi, ki so nam všeč, ki jih poznamo, ki jim zaupamo in darilca so en majhen mozaik v tem, kako povečati, poznati, zaupati in biti všeč do naših strank. Kdaj boste kupili televizijo, ki omogoča gledanje v 3D tehniki? Kdaj boste nabavili takšna očala? Ne mi govor, da še ni prišel pravi čas oziroma, da tega ne boste nikoli storili. Dajmo se vprašati, kdaj ste nabavili prvi pametni telefon oziroma, kdaj ga boste, če ga še niste, ali pa kdaj ste kupili prvi mobilni telefon. Se spomnite tistih časov, ko smo po strani gledali tiste, ki so že imeli mobilni aparat? Kaj se je pa potem zgodilo v nekaj letih? Kar naenkrat smo opazili, da ima mobilni telefon naš sodelavec, potem smo ugotovili, da ima mobilni telefon naš sosed in čez nekaj časa se je zgodilo tisto, kar jaz, čemur pravim jaz, kriza. Tudi vi ste začutili močno željo in potrebo po mobilnem telefonu in na koncu ste ga tudi kupili. Seveda ste našli milijon racionalnih razlogov za vašo odločitev, ki je bila v bistvu čustvena odločitev. Vi ste si telefon želeli in ste ga kupili, seveda ste pa ugotavljali, da ga potrebujete za komunikacijo in tako naprej. Podobna je zadeva s televizorji. Kdaj ste kupili svoj prvi ploščati televizor, LCD televizor? Takrat, kadar je nastopila kriza, ugotovili ste, da ga že sosed ima, da v prodajalnah praktično prodajajo samo še te ta oske televizorje in potem je prišlo še svetovno nogometno prvenstvo in ste kupili televizor tudi vi. Torej, prišlo je do neke krize, lahko rečemo, v glavi potrošnika. In z veliko večino izdelkov se dogaja podobno. Na začetku izdelek kupijo samo nekateri, potem jih kupi še več in več ljudi in na koncu večina izdelek že ima in potem tisti, ki ga še nimajo, ga morajo na nek način kupiti, čeprav ga v resnici ne potrebujejo. Torej, govorimo o tem, da se zgodi neka kriza v glavi kupca. Torej, ko kupujete, se zato vedno vprašate, ali zadevo v resnici potrebujete, ali si jo samo želite in ali si jo želite samo zato, ker vsi drugi to že imajo. Jaz imam dva sina, en je v 5. razredu osnovne šole in on ves čas navija za to, da bi dobil mobilni telefon. Sicer ne ve, zakaj bi ga res potreboval, ampak vsi drugi sošolci ga menda že imajo. In enega lepega dne bo tudi oče popustil in kupil ta mobilni telefon. In tudi vi boste enega lepega dne popustili in si boste kupili 3D televizor. Za vse, ki se ukvarjamo s prodajo, je pa spet zelo pomembno, da vemo, v kateri fazi je izdelek ali pa storitev, ki jo prodajamo. In bolj, ko se bližamo krizi, ne, takrat, ko se ljudje to že vsi želijo, potem je samo pomembna zadeva, da imamo izdelek, da ga imamo po dobri ceni in da ga znamo prodati. Težje pa je prodati na začetku, ko moramo ljudi še izobraževati, jim dopovedovati, da nekaj potrebujejo, da je nekaj dobro, da v tistem trenutku je potrebno vključiti več marketinških in prodajnih veščin. Torej, kateri bo vaš naslednji nakup? Boste kupili nekaj, kar res potrebujete? Ali si samo želite in imajo že vsi drugi. Danes imamo praktično že vsi pametne telefone in pametni telefoni nam lahko pomagajo tudi pri uresničevanju naših ciljev. Pomembna stvar, če želimo doseči karkoli v življenju, je, da merimo naš napredek, da nam je natančno jasno, kje smo danes in da merimo postopen napredek. In danes je na voljo na tisoče aplikacij, ki nam pri tem pomagamo. Recimo, jaz imam tukaj eno aplikacijo, ki se imenuje Lift in tukaj sem si napisal 6 točk, ki jih želim vsak dan narediti. Ena od teh točk je, da si določim dnevne cilje, potem da berem vsak dan med 30 in 60 minut, recimo, da grem po stopnicah v 8. nadstropje, kjer stanujem, govori z otroki in tako naprej. In vsakič, ko je neka aktivnost končana, samo naredim pok in je označeno, da sem to naredil. In takšne aplikacije človeka spodbujajo prvič, da naredi večkrat
tisto, kar si je zadal. Po drugi strani imaš pa statistiko, ki ti pokaže, kako si bil priden v zadnjem tednu, v zadnjem mesecu, dveh mesecih in tako naprej. Veste, če želimo karkoli doseči v življenju, moramo enostavno spremljati rezultate, meriti, ker drugače zelo hitro mine en dan, dva, tri, brez da naredimo tisto, kar smo si zadali. Se pravi, tudi mobilni telefoni nam lahko pomagajo pri uresničevanju dnevnih, tedenskih, celoletnih ciljev. Izberite se aplikacijo in aktivnosti, ki jih želite doseči in začnite to stvar uporabljati. In videli boste, pomagalo bo, prej boste dosegli tisto, kar želite. Prepričan sem, da vam je bila današnja oddaja všeč. Današnjo oddajo in vse ostale oddaje lahko vidite na naši spletni strani vaskanal.com. Vabljenih ogledu!